Kar se tiče enega Maribora, je za njim danes težka tekma. Zdaj sem imel od prve minute naprej občutek, da bomo težko zmagali tekmo. Dete, ker je od samega začetka bilo videti, da kriteriji na igrišču ni isti za domačina oziroma za nas. Tako da je bilo težko kaj več narediti, tako da glede na situacijo imamo biti točko zadovoljni. Poznamo Maribor, videli smo, kako igra, dobro smo se pripravili. Lahko povem, da bi manjkal samo gol. Bili smo prepričljivi, mislim, da Maribor ni tekrat ne bo udaril. Še v 27 minuti smo imeli prvi korner, tako da prevladovali smo na igrišču. Manjkal samo gol. Žal ga nismo dosegli. Maribor se je dobro branil. Tako da derbi, ko derbi je lepo postrelil z eno dobro zanimivo tekmo. Maribor je imel na golu izredno razpoloženega Handanovića, ki je sigurno tri gole, če ne več, v golu odbranil. Tako da in mislim, da je Handanović lahko igralec tekme, da bi vzel dve točke. Na začetku tekme se je lepo videlo, da so imeli tri prekrške nad Nikezićem. V kontrasmeri so pa bili vsi prekrški naših napadalcev, to pomeni, to je bilo zelo, zelo različen kriterij. To od tega ne moremo. Videli ste tudi sami štart. Prvi nad Berićem ob outliniji, videli ste ga, ste bili zelo blizu, tako kot jaz. Sretenovićev štart, ki je bil sankcioniran komaj drugi, što ste lepo videli in tako naprej. Mi smo po 15 minutah prvega polčasa začeli igrati, prevzemati inicijativo, smo postali boljši nasprotnik, se je čisto umiril in imel sem občutek, da jih bomo razbili v drugem polčasu, nažal smo dobili štart več kartonke, to vse obrnili. Res, da je Maribor mogo nekoliko umiril igro, vendar tista inicijativa je bila bolj dialova, da tako povem, vse tudi ne bolj niso dali. Vendar tudi niso bili nevarni po golu. Sodiško odločitev, kakšne so bile, tudi mene so znervirale, tudi jaz nisem bil zadovoljen. Ravno, ko bi moral za nas piskati, piskal za Maribor, tako je mogoče Maribor navajen, da se ima več njim gleda skozi prste, pa jim tolerira, danes tega ni bilo, mislim, da je bilo nekako, rekel je, da je res da je kompenziral, malo se izgubil sodnik, ni pa blisko tako, kot je Maribor.